Prav čudno je, ko čas prinese sanje torobnih popodnevov. Zaslišiš klavir in deček dviga deklico. Ljudje gredo mimo. Z razpokanimi ustnicami izoblikuješ pozabljene misli. Zbegan si. Misliš, da te ni. A vedno globje in globje pronicaš v tisto čudovito toplino in se napajaš. Bojim se prižgati svečo, da ne bi zaradi kresnih noči kaj pomenilo. Tudi preteklost sčasoma redkeje zaboli. Toliko stvari spoznaš, da je včasih prav smešno. Takrat, ko je, ne moreš govoriti ali pa sploh ni potrebno.